Lepo pozdravljene, drage nosečnice, lepo pozdravljeni, dragi starši. Moje ime je Urška Repnik in res sem vas vesela, da spremljate to predavanje in da ste z nami. Namreč danes se bom družila z tremi krasnimi ženskami in strokovnjakinjami, s katerimi bomo spregovorile več na temo, kaj zares potrebuje moj dojenček. Vse vemo, ko smo bile prvič noseče, pa tiste, ki ste prvič noseče, obstajajo dolgi, dolgi spiski, kaj vse moramo kupiti pred porodom, kjer je igračke vse moramo kupiti za otroka, kjer je pripomočke za to, da bo njegov razvoj šel tako, kot bi moral iti. In seveda si starši želimo nekega optimalnega razvoja in hočemo narediti največ oziroma vse, kar lahko, za to, da bo razvoj našega dojenčka potekal dobro. Ampak, kar se pol ponovadi zgodi, ko to dešečo štručko dobimo v roke, je to, da ravi bolj ali manj naš objem, veliko crkljanja, pa nič kaj veliko tistega, kar smo nakupili. In potem se veliko staršev znajde v bistvu v stresu, ker enostavno ne vejo oziroma ne vemo, kaj ta naš dojenček v bistvu rabi, zakaj toliko joka, kaj nam hoče s tem jokom povedati, a ga bomo razvadili, če ga preveč crkljamo, skratka, danes se bomo pogovarjali točno o tem. Predavanje, ki ga spremljate, je brezplačno predavanje v okviru tedna festivala DOIVSE 2021. Veseli me, da ste z nami. Moje ime je Urška Repnik in sem organizatorka festivala. Z mano pa Renata Kocbek-Miklošič, Radmila Milovanovič in Jasna Drapečar-Pavšič, bom potem še vsako posebej predstavila. In vse vas zelo lepo vabimo, da spremljate tudi ostala naša predavanja tekom tega tedna. Ter da se v soboto, 7. avgusta, udeležite enega izmed festivalov DOIVSE, potekal bo v 22 krajih po vsej Sloveniji. Več informacij glede tega pa na doiva.se. Najboljše, da kar začnemo. Jasna, jaz predlagam, da začneva s tabo. Jasna Drapečar-Pavšič je specialna pedagoginja, svetovalka ter MNRI terapevtka. V Mariboru imaš svojo zasebno specialno pedagoško svetovalnico Jasna, kjer delaš individualno z otroki in mladostniki ter tudi z odraslimi. Najbrž pa te naši poslušalci poznajo predvsem potem, da si veva strokovnjakinja. Na spletni šoli za starše veva.si pokrivaš področje vzgoje in gibalnega razvoja otrok in svetuješ staršem, ki se bi znajde v nekih izzivih, do katerih slej ko prej pride. Dobrodošla, Jasna. Hvala, dobro dan. Daj vam mogoče s tem začeti. Torej, jaz imam dojenčka, kupim mu lepo posteljico, lušno posteljnino in potem ta otrok takoj, ko ga odložim, po 5 minutah pade v jok in meni vse babice in tašče tega sveta začnejo govoriti, ja, ker imaš toliko po rokah, ga boš razvadila. Kaj je s tem? A lahko mi dojenčka starega en teden recimo razvadimo, če ga veliko nosimo po rokah? Ja, Urška, jaz ne bom tako izdala odgovora, ampak se bom malce navezala na to, kar si ti malo prej povedala v uvodu. Res je, da mi živimo v zelo, zelo potrošniškem času, hitrem času, času hitrega tempa in stresa. In nekako so malce zamenjani koncepti, se mi zdi vsaj pri večini, se pravi, imamo starši občutek, da mi dobro se pripravimo na prihod otroka, da dobro poskrbimo za otroka, če mu res kupimo vse, kar potrebuje. To pa, da mi za otroka skrbimo, se z njim navezujemo, neko bližino ustvarjamo, mu dajemo čustveno podporo, to pa ne bi bilo že tako ali tako samoumevno. Ne? V resnici res narava poskrbi za to, da se pri mami tvorijo hormoni, da res poskrbi za otroka, da se naveže z njim, ampak tako, kot sem rekla v začetku, ta potrošniški čas, stresni čas, nas v bistvu odmika od tega našega bistva. Ne? In potem se jaz zdaj zelo posplošujem, ne, da ne bo narobe razumljeno, ampak se v bistvu odmikam od tega, kar je bistveno in res za to željo, da bi čim bolje poskrbeli za otroka in zadostili svojim hormonom, bom rekla, res nabavimo krasne stvari za otroka. Ne. Seveda moramo mu pripraviti opremo, normalno, da mora imeti oblačila, plenice in tako naprej, voziček in to, ampak nosilko, ampak prevelik fokus je na tem. Ne? In potem seveda se to zgodi, mi se pripravimo, krasna sobica, posebej za dojenčkom v svoji posteljici, krasni spav s krasnim baldahinom, bo imel krasni vodi, ne? Vse bo tipi topi urejeno in očiščeno in tako naprej.
sortirano, ampak potem pa začne naš dojenček jokati. Ne? In kaj pa zdaj? V bistvu na to pa se večina ne pripravi. Kaj pa zdaj narediti? Hormoni so tukaj, prihod dojenčka v družino je tako, da je to zelo, zelo prijeten dogodek, pa res izjemen dogodek, tako je tudi lahko zelo, zelo stresen, ker postavi družino vsakega na svoje mesto, nova dinamika se postavi. In jaz mislim, da starši premalo vemo, jaz sem tudi v bistvu mama in sem se s temi podobnimi občutki srečevala kljub temu, da sem strokovnjakinja, da pravzaprav dojenček potrebuje predvsem bližino, potrebuje dotik, potrebuje eno močno povezovanje z staršem, potrebuje očesni stik, potrebuje nego, potrebuje to močno navezanost, da se počuti varnega. Ne? In tako si prej vprašala, ali dojenček torej manipulira z nami, ne, nas izsiljuje s svojim jokom, nikakor ne. Ne. Njegovi možgani, o tem bomo verjetno kasneje govorili tudi, sploh še niso tako zreli, da bi on to zmogel, ampak izhaja izključno iz svojih potreb, poglej me, tukaj sem, iz svojega neugodja in v bistvu mi smo tu za to, da poskrbimo za njega. Hvala za to. Jaz mislim, s tem se lahko vse strinjamo, ampak včasih do tega prideš pač preko prvih nekaj tednov joka in ne zaupanje v sebe. Ne? Geslo festivala je že četrto leto zaupam si, ker res verjamemo v to, da ko si bo starš zaupal, bo mnogo lažje. Ne? In naš dojenček v bistvu nam sporoča, da si, rabi, da si želi veliko bližine. Renata, ti se ukvarjaš z masažo dojenčka. Daj povej, kako v bistvu ta masaža vpliva na otroka, kako dotik vpliva na njega in a moramo iti nujno na tečaj, da si sploh lahko upamo prvič masirati ali kako je glede tega? Ja, se pravi, masaža dojenčka je, dojenček dejansko doživi eno najintenzivnejših masaž času, ko se rojeva, se pravi takrat, da sam proces rojevanja dobesedno pregnete do kosti. In to je pač ena res prvih najbolj močnih masaž, ki jo bo doživel v svojem življenju in je seveda izjemnega pomena za dobro bazo za naprej. Dojenče pa prihaja seveda iz enega tesnega, varnega, toplega okolja maternice in s porodom oziroma z njegovim rojstvom se to pravzaprav prekine in najkrat pride v eno okolje, kjer je popolnoma nov, kjer je ni več toplo, kjer ni več zamolklih glasov, kjer ni več pridušene svetlobe, ampak je kar najkrat prostran svet, ki je čist prevelik in čist preveč stimulativ za njega. Se pravi, dojenček rabi še naprej to, kar je imel v maternici, torej mamino, najljubše mamino naročje, kjer on naprej v tem tesnem stiku, kjer mamo vonja, kjer jo sliši, kjer jo čuti predvsem, lahko začne počasi se odpirati svetu. Dojenček brez tega dobesedno ne zmore preživeti. To je njemu kot zrak, ki ga diha oziroma kot mleko, ki ga pije. Se pravi, kadar je dojenček v tem stanju, ko se počuti varnega, mirnega, ko ga mama pestoje, ko ga ljubkuje, ko ga ima res veliko blizu sebe, ko ga doji, takrat dojenček, dejansko njegovo telo je v stanju prebave in počitka, pravimo. Se pravi, njegov prebavni sistem je sposoben maksimalno veliko hranil črpati iz mleka in hkrati, ker je tako sproščen, je lahko potem v tem stanju, ko lažje spi, se pravi prebaven počitek oziroma srkanje hranilnih snovi in pa veliko spanje na začetku tisto, kar dojenček res potrebuje, zato da sploh preživi. In mama mora biti izjemno oglašena z njim, se pravi, mora ga čutiti mora njegove potrebe, tako kot bi bile njene lastne. Se pravi, mama pač v tistem času, predvsem govorimo o mamah, ker so pač mame najbolj povezane s svojimi otroki, ker so jih tudi nosile celo nosečnost, ampak seveda tudi oče. Sta tisti dve glavni figuri, ki dejansko otroku pomenita bazo za dober telesni in duševni razvoj. In to je nekaj, kar dojenček želi ali izsiljuje, ker tako je jasno že povedala, dojenčkovi možgani tega še sploh niso sposobni, pač pa to nujno potrebuje za zdrav razvoj. In kar se tiče masaže, torej prva je tista
porod, potem pa seveda čim več dotika, čim več stika, čim več ljubkovanja. Na začetku je dojenček še vedno dokaj nezrel, kar se tiče svojih telesnih sistemov, se pravi živčni sistem še vedno dozreva, preveč stimulacij mu ni pogodu, se pravi dotik naj bo na začetku bolj nežen, vendar ne prerahel, kaj ti to dojenčka potem bolj vzdraži, kot pa pomirja, ampak en varen dotik, ki sporoča, tukaj sem, varen si, rada te imam, vreden si, nič se ti ne bo zgodilo, kljub temu, da si v novem svetu, si pri meni iz mojega naročja ali iz moje tesne bližine spoznavaš svet. Seveda pa je zelo dobro, če se starši naučijo pravilnih prijemov, tako da dejansko priporočam, da se naučijo masaže dojenčka, vendar vsaka interakcija z otrokom, vsako dotikanje, ki prihaja iz ljubezni in srca, vsako čestni stik, interakcija, pogovor, igra, to je vse bistvenega pomena in v bistvu sama masaža bi dobesedno zgrešili bistvo, če bi rekli, je zgolj tehnično prijemanje in dotikanje oziroma masažni gibi. Bistvo masaže je držati dojenčki prostor, se z njim povezovati in brati njegovo telesno govorico in ga začeti razumevati, kaj s to telesno govorico sporoča. In masaža je pač dobesedno ta prostor, kjer se to lahko vse zgodi, kjer dojenček lahko zadosti vsem tem potrebam in kjer dobesedno lahko poskrbimo za vseh njegovih 8 čutov, ne samo recimo 5 in jo seveda izjemno priporočam. Ti si pa torej učiteljica masaže in joge za nosečnice in joge za dojenčke, svetovalka za dojenje in organizatorka festivala Dojiva se v Slovenski Bistrici. Bila si tudi 7 let nazaj ena izmed nas treh prvih, ki smo to organizirale. Kaj bi ti recimo svetovala, če bi lahko dala en taki glavni svet sebi, recimo toliko let nazaj, ko si dobila prvega dojenčka, pa kaj boš ti svetovala mamicam na festivalu glede recimo prvih 3-4 mesecev? Na kaj naj bojo pozorne? Če se naj ne spustijo? Ja, predvsem bi res rekla, mogoče se sliši malo, da veliko ponavljamo to, ampak je dobesedno res, zaupaj si, zaradi tega, ker vsaka mama v sebi ima ta instinkt, ima ta občutek za skrb za otroka, ker to mame, ko se mama rodi, s tem se rodi tudi ta občutek v njej, skupaj z otrokom. Morda na začetku ne čisto pri vseh, čisto takoj, ampak prihaja to zraven, zaradi tega, ker te interakcije z otrokom spodbujajo sproščanje hormona oksitocina, ki je hormon ljubezni, hormon harmonije, miru in povezanosti in dejansko sproščanje teh hormonov ne moremo mimo tega, da ne bi čutili potrebe, da otroka dvignemo kadar joče. Otrok bo na začetku, če ne bo v bližini mame ali očeta, ponavadi mame, ker je z njo najbolj povezan, jokal. Zaradi tega, ker se bo počutil nevarnega, ampak ko ga dvignemo k sebi, ko ga objamemo, ko nas zavonja in nas začuti, se on pomiri. Včasih dojenček joka tudi čist kakega razloga, ki ni fizične narave, se pravi, smo ga nahranili, smo ga previli, ravno se je naspal, ampak on še vedno joka. Tako kot odrasli, tudi dojenčki včasih čutijo neko čustveno stisko, mogoče so se jim nakopičili kaki občutki, mogoče je bilo preveč nekih impulzov v dnevu in dojenček rabi to sprostiti sebe. Se pravi, dovolj je, da dojenčka dvignemo k sebi in mu dovolimo, da joka, dovolimo, da spusti in sprosti sebe ta bremena in skoraj zagotovo, če ni z njim nič drugega narobe, če nima nobenih drugih telesnih težav, se pa najverjetneje zelo malo pomiril. In dejansko, tako kot odrasti, kadar se počutimo slabo, nam je všeč, če imamo nekoga, k kateremu pridemo, mu povemo, se izjočemo, se naslonimo nanj in nam je potem tako lažje. Tudi z dojenčkom je tako, ker dojenčki so tako kot mi čuteča bitja. Se pravi, mamicam bi svetovala, dajte imeti otroka čim več pri sebi, dajte ga imeti res v svojem energetskem polju. Pač znano je recimo, da bi naj mama znotraj teh prvih 40 dni, ki se meni zdijo res sveti dnevi po porodu, imela dojenčka znotraj 3 metrov.
znotraj sebe. Se pravi, ne vem, greš na stranišče, greš se spuširati nekaj poješ, ampak dojenček je nekje blizu, da se počuti varnega in da te čuti. Tudi po noči, izjemno pomembno je, dojenčki imajo tudi po noči potrebe. To ni neko izmišljevanje, ampak dejansko otrok za to, da se lahko v ta svet dobro postavi, telesno in čustveno in mentalno, rabi tudi po noči hranjenje in zbujanje, ker to je v resnici pokazatelj, da je dojenček zdrav in da dejansko ne zaspi pregloboko, zato da se lahko iz tega spanca dokaj rahlega zbudi in da dojenčki imajo drugačne spalne cikle kot odrasli in dejansko se moramo sprejeti starši, da z dojenčkom je vse ok, samo mi moramo spremeniti dojemanje tega, da dojenčki pač spijo po obrokih, da se dojijo po obrokih. In ko to sprejmemo, dejansko postane svet lažji in dejansko ne čutimo več teh stisk in težav, moj otrok pa joka, moj otrok pa noče spati. Ne, to je za dojenčka popolnoma normalno. Seveda, če opazimo neka odstopanja, da se nam nekaj ne zdi ok, jasno poiščemo zdravniško pomoč, ampak v resnici, če je otrok blizu nas, ga dojimo oziroma, če ne gre drugače, seveda hranimo v steklenički, ga nosimo po dnevi in po noči, smo blizu njega, smo pravzaprav naredili največ, kar lahko. No. Hvala. Zdaj, Renata, ti si toliko krat omenila tudi fizično, ne, pa tudi gibalni razvoj bil že vmes omenjen. Radmila Milovanović je z nami, dobrodošla tudi ti. Ti si pa diplomirana fizioterapevtka, zaposlena si v splošni bolnišnici Slovenj Gradec, v Centru za zgodnjo obravnavo otrok. Enako kot Renata si tudi ti certificirana inštruktorca za masaž dojenčkov, pa tudi za vadbo po porodu se ukvarjaš in v Slovenj Gradcu organiziraš festival Dojiva se. Lepo pozdravljena tudi ti. Lepo pozdravljena tudi moje strani. Tudi z gibalnega vidika je veliko nekih priporočil, a naj bo dojenček na tleh, ali naj bo ne na tleh, kaka naj bo ta podlaga, a bi lahko mogoče kaj več povedala, ti se najbrž srečuješ z dojenčki, ki nima ravno optimalnega gibalnega razvoja najbrž, kaj bi lahko svetovala staršem glede gibalnega razvoja otrok, na kaj naj bodo pozorni? Lepo zdravimo vse skupaj še z moje strani. Zdaj, tako ko je že Renata omenila, je res pomembno, da otroku ponudimo tudi ta stik, ko ga rabi. Ampak po drugi strani je pa pomembno, da ima naš dojenček tudi svobodo gibanja in da ima možnost se gibati. To bo pa v bistvu lahko dosegel sam na ta način, če bo na kakšni blazini, recimo malo bolj trši podlagi. Zdaj, to ne pomeni, da ga odložimo, pa je tam 3-4 ure. A ne? Ampak takrat, ko je dobro razpoložen, ko je dobrovoljen, da se ga odloži, pa da se lahko tudi on malo giba. Zdaj, itak, na posle ga imajo tudi veliko krat, fajn je, da je res podlaga bolj trda, da ima otrok možnost se giba, da začuti podlago pod sabo in da se tudi on počuti varnega. No. Kaj bi pa recimo... oprosti. Kar nadaljujem. Ja, kar povej. Ne, kaj bi recimo, ne vem, nas, a veš, kako so nas recimo previjali? Prijeli so nogice, pa so jih dvignili gor, pa so nas prijeli pod pazduho, pa so nas dvignili gor. Kaj bi bile recimo ti se neki osnovni nasveti, kak rokovati na začetku z dojenčkom, da mu skozi naše rokovanje omogočamo optimalni gibalni razvoj? Zdaj, na začetku je najbolj optimalno, da z otrokom rokujemo z handlingom. To, kar so že najbrž malce katere mamice tudi slišale. V bistvu gre se za pravilen način rokovanja, pri čemer z otrokom oziroma otroka dvigujemo na tak način, da ga učimo že takih gibalnih vzorcev, ko jih bo rabil tudi potem naprej. A ne? S tem, ko mu recimo, tako kot si že omenila, nogice dvignemo gor, je pač pomembno tudi na kakšen način to naredimo, da mu tudi s tem pokažemo pot, ko se bo tudi obrnil do boka pa naprej. Tako da ja, na začetku sploh pa tudi naprej čim bolj preko handlinga rokovati. Cilj tega je tudi to, da otrok zraven aktivno sodeluje, torej da ni pasiven, recimo če ga dvignemo kar za hrbta gor, otrok od tega nima dobesedno nič. No. Pa zraven ne sodeluje, niti ne pozna načina, kako se gor dvigan, s tem pa če ga obrnemo preko boka, ga naučimo na kak način pride do višjega položaja, poleg tega pa tudi zraven glavico obrača, sam se obrne in je v bistvu tudi aktiven, no, kar je tudi cilj. Kdaj bi pa rekla, da recimo čas, da se starši strokovnjaki posvetujejo, kaj so tisti neki znaki, ko lahko mogoče so, na kaj ne bodo starši pozorni, no, kdaj se dobro na pediatra obrne, da v bistvu mogoče pridemo kasneje do kakega fizioterapeuta, kot si ti,
kjer znake naj opazujemo, no? kaj so tisti neki rdeče lučke, da mogoče gibalni razvoj otroka ne gre tako, kot bi naj šel. Ok, tukaj bi najprej poudarila mogoče to, da naj mamice čim manj primerjajo svojega otroka z drugim otrokom. To se zelo pogosto dogaja, ja, tisti otrok zmore že to, naš pa ne, tisti zmore to, naš pa ne, pač vsak otrok je unikaten. Vsak ima neko svoje gibanje, vsak osvoji določene stvari v svojem času, je pa res, da so tudi neki osnovni mejniki, ko je čas za opozorilo, tako kot si rekla, za rdeči alarm. Okvirni mejniki so 3, 6 pa 9 mesecev, torej od 3. meseca naprej pričakujemo, da bo otrok zmožen zadržati trebušni položaj, da se bo oprel na podlahti, pa da bo zmogel dvigniti glavco. Podarjam še enkrat, od 3. meseca naprej. To ne pomeni, da mora pri 3 mesecih držati sam glavco, ne? Ampak da ima čas pri 3-4 mesecih, da ta položaj zmore. Pol postopoma pridemo do 6 mesecev, ko se otrok začne sam posedati in preide v samostojno sedenje. To spet ne pomeni, da mora pri 6 mesecih sedeti, ne? Ampak da se postopoma, v bistvu da najde pot, kako pride do sedečega položaja. Zdaj tukaj bi mogoče poudarila tudi to, že po izkušnjah, no, da veliko mamic pride zaskrbljenih, moj otrok pri 6 mesecih še ne sedi, ne? Tisti drug pa ja. Zdaj sedenje ne pomeni to, da je otrok sedi in da je založen vsemi možnimi blazinami, kar je zelo pogosto, ampak sedenje pomeni, da otrok sam najde pot iz leže v seden, a ne da se sam posede in da sam obsedi. Torej, od 6. naprej, ponavadi to dojenčki počasi, eni prej, eni kasneje že zmorejo, in postopoma iz sedečega položaja, tam okrog 9. meseca, pa prijedejo v 4-nožni položaj in kubacajo. Tukaj spet mogoče rdeči alarm, ko je marsikatera mamica panična, ja, moj otrok se pa plazi po trebuščku. Zdaj je res, da ima vsak otrok svoj gibalni vzorec in ni nujno, da bojo vsi otroci kubacali, je pa priporočljivo. A ne, eni ostanejo na trebuščku, eni pa grejo na vse 4. Ni pa nujno, da vsi, je pa priporočljivo, da se kubacajo. Torej od 9. meseca naprej je kubacanje, potem pa postopamo okrog 1. leta, postavljanje na nogice, pa samostojna hoja. Hvala. Jasna, ti tu precej opozarjaš na ta gibalni razvoj, ker ne gre samo za gibanje. Zakaj je tako pomembno, da otroci recimo te gibalne menike, ki jih je zdaj Radmila omenila, zakaj je pomembno, da jih dosegajo in ne recimo preskakujejo? Kako to vpliva potem na njih, na življenje? No, ja se tu z Radmilo zelo strinjam, da ti mejniki so pravzaprav res namenjeni, pravzaprav ne toliko staršem kot strokovnim delavcem, da če dobimo v obravnavo otroka z nekimi izzivi, da približno vemo, oziroma natančno vemo, kdaj bi mogel otroka osvojiti, ampak še vedno so ta odstopanja 2-3 mesece dokaj normalna, več kot 3 mesece pa je že zelo velik alarm, ne? Seveda se teži k temu, da otrok osvaja vse gibalne faze, da napreduje zaradi tega, ker gibalni in senzorni razvoj sta pravzaprav temelja za celoten razvoj naprej. To je baza. In sploh bistvo od rojstva do 1. leta, dokler otrok ne shodi, se zgodi ogromen gibalni in senzorni razvoj. In jaz menim, da so vse faze gibalne izjemnega pomena in nujno potrebne. Nujno potrebne zaradi tega, ker vsaka ima svojo funkcijo, tako kot recimo pri plazenju, je nujno, da je otrok na trebuščku, je nujno, da se na roke opira, je nujno, da glavo dviguje, je nujno, da ta križni vzorec osvoji, se pravi, se z eno roko potegne, nasprotno nogo odrine. To je osnova koordinacije potem naprej. S tem, ko glavo dviguje, v bistvu že krepi svoje govorila, začne pogledovati okrog, začne slediti z očmi, kar bo kasneje recimo v šoli potreboval. Se pravi, vsaka faza v razvoju ima svoj za to. Ne? More biti izvedena in veliko krat res otroci kakšno fazo preskočijo. In se nam to staršem zdi krasno, joj, moj je tako zelo napredne, se ne plazi, kar shodil. Ne? Ampak v resnici to nam strokovnjakom pove, da gibalni razvoj ni čisto točno potekal, pa da se moramo malo nazaj vrniti, pa ene stvari urediti. Ne? Tako da krasno je, da so starši pozorni na bistvo gibalni razvoj, res pa ni, mislim, ni priporočljivo, da se toliko primerja z ostalimi otroki, da mislim, da tudi pediatri dovolj skrbijo, da opozarjajo, da gledajo, kako otrok, mislim, spremljajo, kako se otrok razvija,
In najmanj, kar je, seveda vprašajo, tudi v akademiji, veva, veliko krat mene starši sprašujejo, da otrok še nekaj ne zmore, ali pa je prehitro se postavlja na nogice, kaj naj naredijo. Pravi, da pač, ker se bojo sami boljše počutili in bodo znali potem reagirati in otroka podpreti v razvoju in jih ne bo strah za razvoj, se pravi, jih do neke mere opolnomočimo. Je pa tudi prav, da kdaj kakšne stvari, včasih je kaj spregledano, ne, da tudi opazimo pravi čas, da se potem tudi pravi čas tega lotimo strokovno, ne? Ker ta zgodnji gibalni razvoj je res temelj celotnega razvoja naprej. Bi se tudi za razvoj možganov pomemben, ne, ne sam dejansko vpliva na ogromno nekih stvari kasneje v življenju, ne, mešanje leve pa desne, pozornosti in tako naprej, ne? Tako, ja. V bistvu jaz dosti krat staršim pokažem eno tako piramido, ne, kjer v bistvu je piramida učenja in čist na dnu piramide, torej temelj, na čemer vse stoji, je ta gibalni in senzorni razvoj. Ne. In potem je vse dalje kontrola čustev, kontrola vedenja in čist na vrhu v tistem špicu je pravzaprav akademsko učenje. Ne. Tako da, te v bistvu tudi izkušnje, zato toliko krat tudi poudarjamo, da so v tem zgodnem otroštvu izjemnega pomena izkušnje, ki jih mora otrok dobiti na tem, da potipa, povonja, pogleda, preizkusi. Ne? To nikoli ekrani ne morejo tega nadomestiti, nikoli, te konkretne izkušnje, ker namreč učenje je pridobivanje izkušnje. In ko se otrok rodi, ima pravzaprav novorenček, ima bilijone živčnih v bistvu, končičev spostavljenih, ampak ni povezave med njimi in ko se mi z otrokom ukvarjamo, ko se on igra, ko gibalni razvoj poteka, se v bistvu te povezave, tako zelo poenostavljeno povedajo, tvorijo in tiste, ki jih večkrat ponavljamo, se odebelijo in obstanejo. Tiste, ki pa jih ne uporablja, tako pa na nek način tudi propadajo. Ne? In tako v bistvu mi otroka učimo in on ustvarja neko bazo živčnih povezav v svojih možganih pravzaprav. Ne? In tako si reka, seveda gibanje je vodeno z možganom. Ne? Vse se dogaja in pri dojenčku, novorenčku je predvsem, so vsi deli možganov pravzaprav, ko se rodi, ampak Ni pa še kvalitetnih povezav med njimi. Ne? In tudi višji deli možganov, ki so za razumsko mišljenje, planiranje, organiziranje in tako naprej, kontrolo, so pravzaprav manj zreli. Ne? Niso še zreli, da bi lahko dojenček, tako kot smo prej, če se malo nazaj navežem, govorili o tem, da z jokom manipulira z nami, izsiljuje. Ne? Preprosto višji deli možganov za to planiranje, organizacijo, vedenje in tako naprej, niso zreli, tega ne zmore, zgolj iz svojih potreb izhaja in joče tudi zato, ker z nami komunicira, ni nujno, da jok neko neugodje, to je pač komunikacija, ker ne zna povedati, ker ne zna drugače pokazati. Ne? Tako da, in ja, naravno je, da mi takrat, kot je Renata rekla, otroka dvignemo k sebi, ne? In ga pomirimo. Zakaj? Zaradi tega, ker v bistvu se dojenček sam še ne zna pomiriti. Ne? Mi smo v bistvu odrasla oseba, na katero je najbolj navezan je njegov koregulator, torej nekdo, ki regulira njegovo stanje stresa in umirjenosti. Ne? In zato je tako nujno potrebno, da se mi na dojenčka odzivamo. Ne? To pomeni, nam se zdaj to zdi logično, ampak če pomislimo, da koliko dojenčko pa samih spi v postelja, koliko dojenčko pustijo jokati, zato da se ne bodo razvadili, koliko dojenčko ne vzame v naročje, ker se bodo razvadili in bojo izsiljevali. Ne? V tem kontekstu mislim, da je nujno potrebno, da dojenčki, jaz sem takega mnenja, je pa v stroki zelo, so zelo različna mnenja glede spanja dojenčko, ali naj spijo pri starših, ali naj spijo v svoji krasni sobici, posteljici, ampak jaz mislim, da dojenček sodi k staršem, ne? To je... Ne glede na to, kaj reče babica, ne? Ja, tako, ker v bistvu z dotikom razvijamo živčni sistem, ne? Z bližino razvijamo navezanost in s tem, ko razvija dojenček navezanost na nas, postavlja pravzaprav s tem, kako mi reagiramo na otroka, kako se odzivamo na dojenčka, s tem v bistvu postavljamo temelje za celotni razvoj, kako bo v življenju čustvoval, kako bo kontroliral svoje vedenje, kako bo reguliral stres. Teda, tu se v bistvu, kako bo povezoval niže dele z višjimi, ne? Kako bo znal tudi kasneje, kako bo funkcioniral. Teda, to je baza, baza, baza. Ne? Se pravi, ne lepe posteljice in urejene sopice, ampak to je baza pravzaprav.
pravzaprav. Ne? In ne moramo dojenčka nikoli razvadi, zato ga je potrebno imeti v sebi. In je pa res, Urška, da veliko krat se starši potem slabim, vsukom slabe vesti oglašajo. Ne? Ja, odložim dojenčka, pa krioče, pa ne morem niti na stranišče, pa ne morem niti spame, zaradi tega lahko v zelo, zelo velikem stresu. In treba je tu povedati, da če mi dojenčka odložimo za 3 minute, ko gremo na stranišče ali pa vrata odpred poštarju ali karkoli, da s tem dobene tragedije ne bo, dobene škode ne bo, ker mi se k dojenčku zelo hitro vrnemo nazaj in ga pomirimo. Problem je, ko ga pustimo jokati, izjokavati večer, da zaspi, da se bo že sam navadil. V resnici se pa ne navadil, dojenček obupa na nek način. Ne? Nikoli se ne sam pomiri, ker tega ne zmore. In kortizol se dvigne, potem rabi, mislim, da to ene 14 dni, ne, da pride na normalno raven in se otrok tudi neke stvari nauči, ampak ne lih zaspati, ampak bolj tega vzorca, ok, sem sam in pač me ne bodo potolažili. Ne. Ja, to je cela stresna os, mi temu strokovno rečemo, in če se ta stresna os zelo, zelo veliko krat aktivira, je v bistvu zelo, zelo utrjena. Ne. Se pravi, da stres zelo hitro potem preplavi možgane in telo in kasneje v življenju potem problem regulirati. Zdaj ti si izpostavila, če odložimo otroka, da gremo poštarju odpreti ali pa da gremo lulati, je to ok, da se ne bo zekera mama počutila pa zdaj grozno, ker otroka ves čas ne drži ali pa ga ves čas nima na eni fajn trdi podlagi. Ne? Torej ne govorimo zdaj o 5 minutah na dan, ko pač si skuhamo kavo, ampak govorimo o nekem generalnem, ne, občutju. Zdaj in zelo dobro je, da govorimo o tem, da je pa za starše to lahko, oziroma predvsem za mamice, na začetku to naporno. Ne pričakujemo tega na začetku, mogoče smo si predstavljali, saj jaz sem si predstavljala, ja, pač rodila bom, pa fino se bomo imeli. In potem je otrok jokal, nič ga ni potolažilo, sama sva bila z možem za večino stvari in potem sva googlala, zakaj dojenčki jokajo. In je težko. In ravno s tem namenom se je 7 let nazaj zgodil prvi festival Dojiva se, ki ni namenjen samo dojenju, že zdavno in ni več ta festival samo dojenje. Takrat je pač išlo iz te potrebe, ker verjemte, 7 let nazaj je bila situacija v Sloveniji glede dojenja precej drugačna, kot je danes. Torej, danes obstaja podporna skupina, obstajajo dobri članki, knjige, mamice si res veliko med sabo pomagate, pomagajo. 7 let nazaj, ko je hčerkico rodila pa Marina Popovič Frangeš, ki je tudi poleg mene ustanoviteljica šole za starše, ampak ona je v bistvu prišla na idejo festivala, takrat tega ni bilo. Pomembno je, da si mamice povemo, ej, jaz tudi nisem spala, da se ne primerjamo s tisto z Instagrama, ki je nocoj spala, ker 600 drugih mogoče danes ni spalo, ampak tistih 600 tega ne bo pokazalo. Ali pa tudi tista, ki ima veliko sledilcev, najbrž ne bo pojamrala tisti večer, ko pač je fejs zmatrana. In je res pomembno, da tu vemo, kaj so neke realne plati starševstva, pa bi mogoče Radmila pa Renata vama prepustila, zakaj bi bilo res dobro, da starši pridejo na festival Dojiva se, tudi če ne dojijo, tudi če je dojenček starši, ne vem, 9 mesecev, pa so zaključili z dojenjem, kaj je v bistvu zakaj naj pridejo na festival? Ja, jaz bi Radmila, če dovoliš. Hvala. Povabila vse starše, ki čutijo, da rabijo izmenjavo izkušenj, mnenj, podporo, ki rabijo neko svojo vas, tako kot večkrat Urška omenjate, kjer se čutijo, da pripadajo, da imajo ljudi, ki podobno razmišljajo, da imajo ljudi, ki imajo lahko podobne izzive, ker ko najdeš nekoga, ki je v podobni situaciji, ti postane malo lažje, ker veš, da nisi sam v tem in da imajo ljudje podobne izzive s svojimi dojenčki in da je to vse skupaj normalno. Na festivalu dejansko skušamo čim bolj opolnomočiti mamice, starše, družine, da si zaupajo, da lahko pridejo in vprašajo za pomoč ali pa morda samo potožijo, se povežejo z ljudmi, se povežejo ali strokovnjaki ali pa z drugimi mamami iz istega okolja, mogoče se celo ustvari kako prijateljstvo na tej bazi in festival je dobesedno res pomoč, podpora, opolnomočenje vas za mlade družine, da najdejo nekoga in lažje grejo in lepše grejo skozi ta
del zgodnega otroštva, zgodnega starševstva, ki je dejansko izjemno lepo, izjemno zahtevno seveda tudi, ampak neponovljivo in škoda bi bilo, da bi dejansko zamudili te lepote in čare tega časa samo zato, ker bi se nekje zaciklali v neko težavo. Se pravi, ponujemo pomoč, ponujemo podporo, ponujemo znanje in tudi ramo za nasloniti, če pride do tega, da se rabi kdo potožiti. Zato pač res vabimo na festival vse, ki čutite, da rabite to vas. In ta vas je sestavljena hkrati iz popolnoma normalnih, ta normalna, zdaj mogoče ni bil pravi izraz, ampak samo mamic in tudi strokovnjakinj, ampak niso tam samo strokovnjakinje. Ne? Jaz sem res izredno vesela tudi Radmila, ker organiziraš v Slovenj Gradcu, da ste se tudi strokovnjaki priključili. Na začetku je bilo to pač, dobile smo se mamice v parku, pa smo se pogovarjali. Ne? Festival je prerastel, bo tudi strokovnjaki opažate, kako pomembna je ta podpora in jo nudite. Ampak na festivalu letos boste v bistvu strokovnjaki na voljo za pogovor, to je mogoče pomembno izpostaviti. Predavanje ni, ker predavanje so to, kar bi se zdaj spremljate, je, so online, ravno zaradi tega, da jih lahko pogledajo vsi, kadarkoli si želijo. V živo pa torej in strokovnjaki in obe vidve, torej Renata v Slovenski Bistrici in Radmila v Slovenj Gradcu in po 20 drugih krajih po Sloveniji za pogovor, za dobiti to vas, ker ja, v angleščini obstaja pregovor It takes a village to raise a child, torej rabimo celo vas, da vzgojimo enega otroka in res je lahko lažje. In lažje je, ko imamo znanje, ko zraste to zaupanje vas in ko imamo konkretno podporo. In vse vas lepo vabimo na festival Dojiva se v soboto 7. avgusta po vsej Sloveniji. Mogoče za zaključek, drage moje sogovornice danes, jaz vem, da bi imela še 2 ure govorile, ker smo vsako področje čisto nadrobno se ga samo dotaknile, sploh nismo šle, ampak to je praktično nemogoče. Torej, če zdaj postavim za zaključek še enkrat vprašanje, kaj torej zares potrebuje moj dojenček, kaj bi v 2-3 stavkih vsaka iz svojega strokovnega vidika rekle in kaj bi svetovale mamicam. Mogoče Radmila? Ja, v bistvu, mogoče tudi bolj iz strokovnega in osebnega vidika kot mama. V bistvu otročka bi poudarila to, da otrok rabi nas, da rabi v bistvu mamo, rabi starše, da si čas vzamemo za njega. In v bistvu tudi s tem, ko ga bomo na tla odložili, mu bomo naredili veliko uslugo, ni to, da ga daš na tla, pa da ti je vseeno za njega, ampak se lahko na tleh tudi igraš z njim in je v bistvu to za njega res optimalno za njegov razvojno. Hvala. Da, to bi bilo to, prosim. Hvala, jasno. Jaz sem to navezala na Radmiro, ker imam čist iste stvari v mislih, se pravi poleg tega, da res potrebuje odzivanje na njega, na njegove potrebe, bližino, navezanost, varnost, je zelo, zelo pomembno, da ima otrok tudi pogoje za kvaliteten gibalni in senzorni razvoj. Se pravi, da dobi res izkušnje, paziti moramo, da jih ne dobi preveč, da ni prestimuliran z zvoki, svetlobo, vsemi izkušnjami in tako naprej, ampak res ta gibalni razvoj v prvem letu poteka na tleh. In tako se sliši banalno, odložiti otroka na tla na blazino, dejansko je to nujno, nujno potrebno, se pravi, da ni več čas naročil, ampak smo mimo, da lahko dajemo bližino, pozornost, varnost, izkušnje, tudi v bistvu preko igre na tleh in to je izjemnega, izjemnega pomena. Ja, to je zelo dober podarek. Kaj potrebujemo dojenček? Igro, ne? Veliko, veliko, veliko igre, ker igra v bistvu za otroka je izredno veliko učenje. Pa se vresite tudi za nas. Ja, v bistvu tudi mi se skozi igro lahko veliko naučimo. Ni igra samo sredstvo za učenje, ampak dejansko skozi igro poteka. Hvala, Jasna. Renata, še ti za zaključek? Ja, jaz se absolutno strenjam z obema, z Radmilo in z Jasno. Rekla bi, torej, da dojenček potrebuje sploh na začetku no, veliko tesnega stika, veliko bližine mame, veliko njenega vonja, njenih pogledov, izmenjave, interakcij in potem, ko je malenkost večji, se pravi, ali pa mogoče že seveda tudi na začetku, tako kot ste obe omenili, eno trdno podlago na tleh, nedrsečo, na kateri lahko počasi začne raziskovati svet, in se počasi staršem preko igre začne spoznavati širšo okolico, to pač je seveda izjemnega pomena in seveda veliko ljubezni. Ljubezen ustvarja ljubezen.
Mislim, da lepšega zaključka ne bi mogli imeti, Renata, Radmila in Jasna, najlepša hvala za vaš čas. Dragi vsi, ki ste poslušali, tudi vam se zahvaljujemo, upamo oziroma verjamemo, da ste od tega predavanja veliko odnesli, mogoče kak aha efekt ali pa samo kako opolnomočenje, da sledite sebi in poslušate sebe in si zaupate v svojih odločitvah. Želim vam čudovit dan, verjamem, da se vidimo tudi na naslednjih predavanjih in se veselim, da se srečamo v soboto 7. v 22 krajih na festivalu Duivaze. Nasvidenje!